dobro, roke se nič ne tresajo, počutim se super, ker sem nad 1000 metri, se pravi, vse dovolen. Metri se nam hitro zmanjšujejo, glede na to, da nas je kar neki. Poteka tako, kot smo se zamislili, brez vsakašnih za spletu, ni, delamo tako, kot moramo delati. Jaz mislim, da bomo poštrihali. Nisem mislil, da bom bar zakočal kredit. Je pa fajn, da širim ljubezen. Ker so fanti tako prini in tako hiter delajo, da moram jaz prav pohiteti, da pravočasno vse zaščito, ker je teh vogalov nenormalno veliko. Ljub je zakon. Najboljše barve imamo in najboljše smo. Zalo caj, da sem barvo tukaj, da lahko delam. In kako vama gre?